je tukaj zelo strokovno in zelo v redu. Bilo me, priznam, zelo strah, ampak vse je bilo pod nadzorom tak dan. Ko smo prišle iz bolnice, skupaj smo še bile tu 14 dni, je bilo čisto vse v redu, tako da jaz imam pozitivne izkušnje, poznam pa vsak kotiček te porodnišnice.